Živo, Rocket Leagueri, kako smo gej? Danes vam pripravljam tutorial, to je prvi del moje serije videov, s katerim boste napredovali v mehanskih sposobnostih, ki so potrebne za napredovanje v ranku. Prvi del si bomo pogledali, kako pravilno air driblat in pač kako ne, kaj je dober, kaj ni. Prinese ti veliko razliko med tabo pa med tvojim nasprotnikom, to govorim za nižje ranke. Ta nek od bronze pa do gold, platinum, kot sem že rekel, to je mehanska sposobnost, s katero pridobiš zelo veliko sposobnosti za premagovanje nasprotnikov. So težko obvladljivi, sam morate pa razumeti, potrebujete veliko vaje, ne. To ne pomeni zdaj sam 2 uri, 3 ure, to raje bi, ne vem, en teden non-stop, da ti sploh pride v navado, ne. Povedal bom vam pač, kdaj ga uporabiti in kdaj ne. A few moments later. No evo ga, zdaj je že prišel teži, sem mogel malo prekiniti tole snemanje, kje smo ostali. Tomi, kje sem jaz ostal? Je pozabil zvončka. Ja, lih tako, kaj zdaj on rekel. Pa spodi, stisnite like oziroma subscribe, s tem me podprete pri tem delu, dobim novo motivacijo. Zdaj pa gremo v video. Zdaj vam bom povedal, pa pokazal pač najlažjo pot, pa predstavil bom kar se da preprost, da vas ne bo kaj zmedel. Vsak volt v air dribble se začne iz setupom, to pomeni, da si z avtom nastaviš žogo. Kako pa nastaviš? Z avtom naprej potiskaš žogo po tleh, ne smej nič skakati. Lepo na zid, potem pa ene dve žogi razliki od zidu malo z avtom upočasniš. In se na to zabiješ v žogo. Ko žogo odbiješ od zidu, je pomemben, da avto obrneš proti njej, pa proti golu. V bistvu moraš ti prideti pod njo, da žogo lepo naložiš in jo peleš, potiskaš proti golu. Za trening vam pa preporočam free play, pač ker ob tem treniraš deloma tudi ground dribble. Skupek vsega ti pomaga pri napredku, bolj se naučiš setup in to je to. Največje napake so pa tako kot je tale, da si žogo preveč odbiješ pred sabo oziroma preveč gor in ti v bistvu ide iz pred nadzora, ali pa da ne prideš pod žogo, pa se ti pol zgodi, da ti žoga ide na tla, pa ti jo tako nasprotnik z lahkoto zbije. Če to je ena na ena, to je gol. Če seveda nasprotnik ne zajebe strela. Z moje strani je to vse, zdaj vam pustim še malo klipov. Pol pa nič, fantje, pridno trenirati, pa se vidimo. Čau!